Pozdravljeni! Predstavil vam bom, kako pravilno uporabimo notranje hidrante. Notranji hidranti so priključki za gašenje z vodo in jih uporabljamo uporabniki stavb za gašenje začetnih požarov in tudi gasilci za gašenje notranjih požarov. V nadaljevanju bosta predstavljena dva osnovna tipa notranjih hidrantov, in sicer takšnih, ki so v stavbi namenjeni izključno za gašenje z vodo tipa S in takšnih, ki so namenjeni tako za začetno gašenje z vodo, kot tudi za priključitev in oskrbo gasilcev z vodo, tipa G. Sledi predstavitev uporabe notranjega hidranta tipa S. Najprej odpri vrata in odpri priključek vode z ventilom ali zasun. Usmeri koluč s cevjo proti mestu požara. Povleci seboj ročnik s cevjo. Odvi potrebno dolžino cevi in na proti ognju usmerjenem ročniku odpri zasun in gasi. Ne uporabljati za električne naprave, ki so pod napetostjo. Pravilna uporaba ročnika. Ročnik uporabimo tako, da cev držimo v eni roki, z drugo pa vrtimo ročnik v levo ali desno smer. Z vrtenjem ročnika v levo smer dobimo najprej razpršeni in nato polni curek vode. Če ročnik povsem zavrtimo v desno, ročnik zapremo in voda ne teče. Sledi predstavitev uporabe notranjega hidranta tipa G. Ta tip notranjega hidranta uporabljajo tako uporabniki stavb za gašenje začetnih požarov, kot tudi gasilci za različne tipe gašenja. Najprej odpri vrata, poleci seboj ročnik in razvij cev do konca brez pregiba. V omarici odpri priključni ventil z vrtenjem ročnega kolesa v levo ali ročico na zasun. Na ročniku, usmerjenem proti ognju, odpri zasun in gasi. Ne uporabljati za električne naprave, ki so pod napetostjo. Pravilna uporaba ročnika. Ročnik na zasun nam omogoča, da z ročico oblikujemo na ustniku polni ali razpršeni curek. Če obrnemo ročico proti sebi, dobimo razpršeni curek. Če ročico obrnemo prečno, zapremo ventil in voda ne teče. Če obrnemo ročico v smeri gašenja, dobimo polni curek. Po vsaki uporabi notranjega hidranta je treba takoj poklicati in obvestiti gasilsko enoto UKC Ljubljana, ki je dosegljiva preko dispečerja v CKP na interni telefonski številki 32 32 ali 35 35.